V tej nalogi imamo zdaj primer, kjer se sprašujemo, kakšen znesek moramo imeti na začetku, če bi radi po desetih letih imeli 15 tisoč evrov. Anne, zdaj smo bili vedno navajeni, da smo iskali vrednost, ki jo bomo imeli po nekem določenem obdobju, no zdaj pa nas pa zanima vrednost, ki jo moramo imeti na začetku, če bi radi po desetih letih imeli 15 tisoč evrov. Se pravi, v tem primeru je deset let, obrestna mera je pa. 3. Se pravi, P je tri. Če hočemo izračunati tole, si moramo najprej zapisati formulo za obresno obrtovanje. Tukaj predpostavljamo, da gre za obresno obrtovanje. G z indeksom N je g krat R, ali naš obrtovalni faktor na N. To je tista osnovna formula. No, in mi v našem primeru iščemo tole. No, in če iščemo tale, g. Moramo to našo formulo malo obrniti, jo malo preureiti, in na tak način bomo dobili g, naš, našo začetno gladnico, naše kapitalno na začetek. To lepo znamo, se pravi, g po desetih letih, a ne g deset je petnajst tisoč, samo še R, moramo zračunati, in to vemo, da je obrestovalni faktor, ki je ena plus. Ulomljeno 100. Pov našem primeru je 3, se pravi 1,03, je tole. Torej imamo 1,03 na 10. No, in ko tole utipkamo v kalkulator, dobimo tudi naš rezultat. Tako da lahko zdaj zapišemo. Imamo 15,000, deljeno 1,03 na 2. No, in to je 11.161,41. Bom zdaj zapisal rezultat. Se pravi 11.161,41 evra. Se pravi, tohle moramo imeti mi do danes, če hočemo po desetih letih imeti 15.000 evrov. Ob predpostavki, da gre za obrestno mero 3% na leto, in če imamo obrestno obrestovanje.